Lepo pozdravljeni. Glasba Lori Anderson in literatura francoskega pisatelja Žana Kloda Karijera v tokratni oddaji. Začenjamo z igro prevodov in z miti, ki so transjezikovni in niso vezani na jezik. Mesto ob Dravi je obiskal Žan Klod Karijer, pripovedovalec zgodb, ki stavi na kulturo vzhoda. Jean-Claude Carrière se giblje med literaturo, gledališčem in filmom. Navdušujejo ga miti. Oče strukturalizma Claude Lévi-Strauss, preučevalec mitov, je menil, da mit definira logika transformacij. Nobena verzija mita ni privilegirana, mit nima originala, je integralno prevedljiv. S predavanjem, pogovorom na temo pripovedovanja mitov je Carrière gostoval v Mariborskem teatru. Les mythes sont un chaos d'histoire qui tout raconte nos origines. Nos origines qui sont souvent pleines de bruit, de fureur, et qui en même temps nous donnent une raison d'être ici et une manière de vivre. En gros, le chaos des mythes nous raconte ça. Francoski pisatelj je v dramski tekst predelal alegorično pesnitev, ki jo je podpisal perzijski pesnik iz 12. stoletja, Farid Uddin Attar, Zborovanje ptic. Igro o iskanju in poti je Jernej Lorenci konec minulega leta postavil na mali oder mariborske drame. Igro o ptičih, ki so dolgo popotovali, da bi naposled prišli do popotnika, je s prizori improvizacije razvil v predstavo, ki se odlepi od negibnosti abstrakcije in ki poudarja, da je popotovanje hkrati naključje v igri in igra sama. Lepo pozdravljeni, Jernej Lorenci. V teatru se velikokrat lotevate variacij mitov. Kaj vas režijsko najbolj intrigira? Ja, nekako verjamem ali pa sem verjel v to, da obstaja nekakšno človeško jedro, ki je pravzaprav nesprejemljivo in da so naši davni predniki to zelo drzno, učinkovito in smiselno zapisali že v mitologijah, ki jih poznamo. To v praktično vseh mitologijah. Fascinantno je, da na vseh celinah pravzaprav obstajajo tako rekoč isti vzorci. Kar pomeni, da je nekaj na tem, kar pravi Biblija, mi smo bratje in sestre. In glede na to, da ne verjamem, da aktualno tako brutalno definira našo eksistenco, pač da obstaja še neka plast. In da je mitologija to plast obdelala že pred davnimi časi in seveda jo še obdeluje na pač nek vrhunski način zaradi tega. Kako bi mogoče komentirali znano Lévi-Straussovo tezo, da mit nima začetka, nima avtorja, da je integralno prevedljiv, medtem ko je recimo poezija vezana na določen jezik, na določenega avtorja in recimo na določeno nacijo? Tudi poezija je vezana na določenega avtorja, ali pa slika je vezana na določenega avtorja spet v določenih obdobjih, ali pa v določenih predeljih sveta. Recimo, ruska ikona ne pozna pravzaprav avtorstva, še dan danes ne. Gre prav za ta temeljno brat. Ni važen avtor, važno je, komor je ikona namenjena. Tudi poezija, ali pa to, če mora pravimo avtorska umetnost, je nekaj, kar je značilnost našega sveta. In še dan danes obstajajo drugačni koncepti. Problem je v tem, ker smo vsi mi pravzaprav služni enega samega koncepta. In to je koncept avtorja, koncept podpisa. In če še malo radikaliziram, da je podpis seveda postal važnejši od tega, pod kar se je avtor podpisal. Perzijski pesnik je iz stare sufijske zgodbe o pticah ustvaril alegorično pesnitev. Kaj vas je režijsko najbolj pritegnilo? Ma dobro, jaz sem zaljubljen v vse te stare zgodbe, ker nosi v sebi nekak naboj, nek eros, ki prosto mene kupi takoj. Hkrati pa sem v istem trenutku, v trenutku, ko sem se zaljubil, sem pa vedel, da bom moral iti po poti demistifikacije. In predstava je pravzaprav sledila temu prvemu občutenju.
to ni ritualna predstava, to je predstava, ki se v večji meri ukvarja pravzaprav z iluzijo tega, da smo na poti spoznanja, da smo že nekaj spoznali in če potem v nekem v bistvu, eni kratki pasaži pa da možnost, da pa morda se je nekaj zgodilo. Karier, ki je tudi gost Maribora, te dni je to alegorično pesnitev predelal v gledališki tekst, bi ga lahko označili tudi kot zgodbo o pogumu. Ma jaz seveda tudi pogum, ampak ta pogum je spet tako radikalno dvoznačen, vse v naši predstavi. Smrdokavra, ki vodi celo to pot, recimo, da je to inicijator, to je ono, vodič na tej poti, ne? Se odloči za pot, hkrati pa nima pojma, za kakšno pot pravzaprav gre. Torej, odločitev je v bistvu napačna, ali pa, če ni napačna, je pa, gre popolnoma mimo tega, kar pa na tej poti se dejansko kasneje zgodi. Kar pomeni, da ima tudi pogum ni dovolj, no? Mislim, da se ni odgovora. Ne? Pač ta predstava pravzaprav postavlja pod veliko vprašanje. Vse te kategorije, ki se vsem, tudi meni, zdijo nekako samoumevni. Ne? Hvala lepa. Hvala. Nadaljujemo zvezdniško s pripovedovalko zgodb drugačnega kova. Multimedijska umetnica Lori Anderson, ki se navdušuje nad literaturo Hermana Melvilla, je včeraj s koncertno zgodbo in v vlogi DJ-ja nastopila v dvorani Tabor. In an era of late capitalism, in which we're told you need to get more, you need to get bigger, you need to get better, and so you have this feeling of dissatisfaction and like I'm not good enough, and da, da, da. And it's exhausting for people, and they work too hard. Even children know that, are taught that. You know, I'm talking on the phone, and some kid says, "Are you still using that old phone?" You know, like. It's not the most up-to-date thing, you know, and I'm like, what, are you a representative from Apple or something? You want me to use the newest, you know, why? Lori Anderson je ime več umetniških prijemov in invencij v glasbi. Po izobrazbi umetnostna zgodovinarka in kiparka je v svet glasbe stopila skozi stranska vrata, a hitro zasedla prestol, kjer ustraja še danes. Koncertna zgodba, ki jo je naslovila kot Dirt Day, je hibridno delo, pravzaprav glasbeno rekanje prostih asociacij. Dirt Day is a long story that passes through many things, through ideas about evolution, through politics, through dreams, through different portraits of people in a way, little stories about my dog, all of these in a big landscape that is like a mental movie. Jezike posluša kot glasbo. Nemščino označuje kot izjemno monotoni jezik, italijanščino kot izjemno spevnega. Nekoč se je zaljubila v roman Moby Dick ameriškega pisatelja Hermana Melvilla, čeprav se zdi njena umetniška pot kot nasprotni pol nekega drugega Melvillovega lika, pisarja Bartlebyja. Tudi za Lori Anderson je značilno trdovratno ustrajanje, a v nasprotju z Melvillovim likom ustrajanje v delu in dejavnosti. V ustvarjanju in glasbenem eksperimentiranju, tudi z električno violino z magnetnim trakom. Sledi islamske kulture je najti v več drugih kulturah, tudi v delih slovenskih literatov. Medtem ko je imel Primož Trubar načrt pokristjaniti Turke, je še en velik predstavnik protestantizma Jurij Dalmatin o njih govoril kot o brezbožnih psih.
Največji slovenski pesnik France Prešeren je bil prvi, ki se je v poeziji dotaknil islama. V sonetnem vencu in v turjaški Rozamundi. Islam je ob judovstvu in krščanstvu ena treh monoteističnih religij in islamska kultura je v teh dneh v središču dogajanja v Mariboru. Islamska kultura pronica upore drugih kultur. Prešeren muslimane omenja kot mohamedance. Kot odmev islamske kulture in kot obeležitev obletnice rojstva Evlije Čelebija, kronista in popotnika iz časa Otomanskega cesarstva, je v Mariboru gostujoča predstava koreografinje Bejhan Murphy. Gre za odrski travelog, za predstavo kot razgrnitev umetniških prijemov Turčije, predstavitev njene zgodovine in sedanjosti. My first travelogue, actually, I had Orhan Pamuk. And this is the second travelogue. I changed Orhan Pamuk with Elif Shafak. Why? Well, I thought it's the second stage. You know, the first travelogue was a little bit more ethnic, and Orhan's text was so contemporary and so kind of hard-hitting, and I thought the contrast would be really good. So this one, Elif is of course, Orhan's a man and Elif's a woman, so I thought I wanted to go a little bit softer with the contemporary text. That's why I turned to Elif. Hegel, velikan nemškega idealizma, islam imenuje religijo sublimnosti. Beseda islam je arabskega izvora, izpeljana je iz besede mir kot prevod izraza selam. You know, Turkey is a secular country, so really religion is very much in our culture anyway. So it's something that is not necessarily so much in the foreground. So we can carry on creating whatever show that we want to create. But I use in my pieces that I write, I use some kind of philosophical references. Like I say, it comes out of the culture. Maribor tako odpira vrata islamski kulturi. Islam je bil v preteklosti tista civilizacija, ki je prenašala baklo civilizacijskega razvoja. Arabska ljudstva so prevzela, dopolnila in dala naprej grško klasično dediščino Evropi in na ta način bistveno prispevala k nastopu evropske renesanse. Mnogi poudarjajo, da je evropska kultura pravzaprav zgodovina demonizacije islama, od Erasma Rotterdamskega pa tja do Voltera. Skozi dolga stoletja v Evropi je namreč bil islam demoniziran in tisto, kar je nemara še posebej pomembno, je to, da so ga, kot ste omenili, torej največji evropski intelektualci od Erasma Rotterdamskega, Abbé Saint-Pierre, pa potem Leibniz in Voltaire, vsi so bili zelo, zelo sovražni do islama. Tisto, kar bi rad še podaril, je to, da nenazadnje Evropa se kot politična skupnost oblikovala ravno na podlagi svojega odpora proti drugemu, drugačnemu, nevarnemu. In to je bil islam v obliki osmanske vladavine na Balkanu. Nadaljujemo s slovansko glasbeno ustvarjalnostjo in dediščino z deli Chopina, Čajkovskega, Dvoržaka in Bravničarja. V Unionski dvorani je potekal koncert klasične slovanske glasbe. Nastopil je simfonični orkester RTV Slovenija, hrvaški pianist Dejan Lazić in beloruski violončelist Ivan Karizna. Forum slovanskih kultur že vrsto let povezuje pregovorno razdrobljen slovanski kulturni prostor. In general, I'm absolutely sure that music has no border. Music, it is language for the whole planet. Mesto ob Dravi je prizorišče mednarodno zastavljenega gledališko-klovnovskega festivala Clown Booth. Bon Voyage je avtorski projekt ruskega umetnika Mironova, ki umetelno prepleta sodobne teatrske tendence s klasičnimi klovnovskimi tehnikami. Klovnovske ulične intervencije podpisujejo študentje francoske klovnovske šole, ki v ospredje postavlja burleskni teater. Mi smo odločili, da pač moramo predstaviti velikih umetnikov v tem žanru v Sloveniji, ker tle ni znano bilo, kaj je to klovnsko na splošno gledališče. In pač smo, vztrajamo že 5 leta naprej. Predstava likovnih del s pripovedovalskimi performansi, potujoča razstava, naslovljena kot izrazi svoje upanje, se je ustavila tudi v galeriji Društva likovnih umetnikov Maribor.
Dela različnih avtorjev na razstavi so tudi tema predstavitev, ki jih izvaja, pravzaprav zgodb, ki jih pripoveduje inicijator projekta Martin Vorbi, ki že vrsto let potuje in na različnih koncih sveta razstavlja zbrana dela, ki varirajo glede na kompozicijo in tehniko. From Malta, from Holland, from Istanbul, Palestina. This is a painting from actually drawing from Rwanda. This is a German man living in Zambia. The main, let's say, bottom ground of this of my job for this humanitarian organization is to stimulate global consciousness. Hvala za pozornost. Prihodnjič izpostavljamo krojače sveta, modno gledališko glasbeni spektakel in dejanja partnerskega Novega mesta. Nasvidenje.